Življenje išče pot. Dober dan. Toplo sonce marsikoga razveseljuje, saj nam izboljša razpoloženje, potrebujemo manj oblačil, več se družimo in več smo v naravi. Vse to je pozitivno za človeka, žal je sonce vedno močnejše in nevarnejše, zato število novih primerov kožnega raka v zadnjih desetletjih narašča. V Sloveniji je kožni rak brez melanoma na prvem mestu po pogostosti ob upoštevanju obeh spolov. Letno beležimo povprečno 3326 novih primerov, kar je veliko. Zato je potrebna previdnost in zmernost pri zadrževanju na soncu. In kako si lahko pomagajo delavci na gradbiščih? O tem predstojnica Kliničnega inštituta za medicino dela, prometa in športa UKC Ljubljana Metoda Dodič-Fikfak. Verjetno boste začudeni, da nimamo pravilnika ali pravne podlage, ki bi zaščitila posebno skupino izpostavljenih ljudi, to so delavci, ki delajo na zunanjih deloviščih. Preprosto je njihova naloga, da delajo zunaj, ne glede na kakšni so delovni pogoji. Po drugi strani se moramo zavedati, da nam je sama vročina po podatkih Mednarodne organizacije za delo pobere letno okrog 19.000 življenj. Seveda so to samo tista življenja, ki so registrirana. Lahko si predstavljate kraj, kjer o tem nič ne vedo, koliko več je žrtev. Delavci, ki morajo delati zunaj, ne glede na kakšne delovne razmere, so predvsem delavci in vzdrževalci avtocest, policisti, gradbeni delavci, to so nizke in visoke gradnje. Potem so kmetje, vojaki v pristaniščih oziroma v luki pri nas. Kmetje sem že omenila, poštarje, solinarji in verjetno sem še koga pozabila. To so delavci, ki so zunaj. Če bomo rekli, da je te delavce nemogoče zaščititi, seveda to je res. Tveganje, ki ga predstavlja sonce in UV sevanja, seveda ni dino. Posebej se bojimo toplotnih obremenitev s tako imenovanimi toplotnimi ali vročinskimi vali, ker zahtevajo veliko delavčevih življenj. Zaradi tega razloga smo od leta 2017 na Kliničnem inštitutu za medicino dela, prometa in športa začeli in nadaljujemo vsako leto za kampanjo, da delavce opozorimo oziroma jim povemo, kako naj se poskusijo zaščititi, naj se poskusijo na delovnem mestu, čeprav je to izpostavljeno. Posledice, kot sem rekla, so številne. O opeklinah ste danes že kar slišali in opekline so lahko kar hude. Ena od hujših stvari je dehidracija, ki lahko nastopi takoj, posebej pri teh nenadnih prehodih v vročinska stanja, iz relativno hladnega dneva v visoke temperature. Dehidracija ima lahko subakutne učinke, kar pomeni, da se kaže v enem tednu, lahko celo v dnevu, lahko ima pa tudi kronične učinke, predvsem na centralni živčni sistem in na obolenja ledvic. Po drugi strani se moramo zavedati, da delo, fizično delo, te delavce, ki sem vam pokazala, so predvsem fizični delavci. In delo nad temperaturo 24 stopinj Celzija že zmanjša delovno zmožnost. Velikokrat se čudimo, zakaj ljudje, ki so že adaptirani v državah z visoko vročino, samo posedajo. Zato, ker preprosto ni mogoče delati. Delovna zmožnost se zmanjša. In niso leni, to je del fiziologije. Kjer je temperatura nad 26 stopinj Celzija in more fizično delati tak delavec, ki sem vam ga pokazala, mu pade koncentracija. On se ne more skoncentrirati, nastopi utrujenost, izčrpanost. In seveda to kognitivne motnje vodijo do pojavljanja napak, velikokrat se težje odločaš, delaš napake in seveda to vodi do nesreč, ki so lahko hude. Torej gre za povečano tveganje za nezgode na delovnem mestu. Naše vprašanje je vedno, moji kolegi so vam vsi povedali, kaj nastane. Naše vprašanje, ker smo preventivci, se vedno sprašujemo podobno kot kolegi na NIJZ-ju, kaj pa lahko naredimo. In čeprav smo od 17 naprej vse kampanje posvetili delavcem, da bi njih ozavestili, smo se letos odločili za to, da poskušamo ozavestiti delodajalce, kaj lahko oni naredijo. Delodajalci, da bo delavci kolikor toliko zaščiteni. Prva zadeva je, zavedati se moramo, posebno ob nenadnih prehodih,
da je nemogoče, da je delavec, ki je danes delal na 15 stopinjah, jutri pa na 35, da se bo tako hitro adaptiral. Zato, če je le mogoče, prosimo za omejen čas dela v začetku vročinskih valov oziroma vročine same. Naslednja zadeva je, oziroma naslednje priporočilo, poskusajte začeti z delom takrat, ko sonce začne vzhajati, takrat, ko je hladno še. In prekinite delo v vročini od 10 naprej in nadaljujte delo, ko temperatura začne padati. Seveda nam delodajalci rečejo, dela ni mogoče tako organizirati oziroma ga je zelo težko. Lahko naredimo drugo, in sicer da razdelimo delo, to zahteva nekoliko več organizacijskih ukrepov, ampak delo, ki je težje delo. Vi veste, da mišice proizvajajo enako oziroma bistveno več temperature, torej, da se težja dela opravljajo pri nižjih temperaturah in pusti se lažja dela za popoldne. Pri delavcih, kot so gradbeniki, poskusite delo organizirati tako, da gre za kombinacijo dela in sicer zunaj znotraj. Naj se težja zunanja dela opravljajo na gradbišču zjutraj in opoldne oziroma, kadar je višja temperatura, naj se opravljajo dela znotraj. Imperativ je senca. Kakorkoli morajo ti delavci delati, ampak če je le mogoče, naj senca potuje z delavcem. Delati v senci. In seveda, če to nikakor ni mogoče, pa pogostejše odmore v senci. Če naj to naredimo, da niso to neke aksiomi, ki jih ni mogoče organizirati, pa prosimo seveda za primerno opremo delovišča. Pred leti, ko smo s kampanjo začeli leta 2017 in malo pozneje na KMDPŠ, smo morali na žalost prikazovati samo tuje primere. Se pravi, kako se s temi jurčki, arafati, prenosnimi senčniki, kako se zavarujejo drugje v svetu. Danes smo veseli, da vam lahko na sliki pokažemo tudi primer na Prešernovem trgu, kjer so pri delih, ni nujno, da so to samo arheologi, kot vem, se arheologi zelo pogosto zaščitijo, ampak gre za tudi druge delavce, gradbene delavce. Pri cestnih delavcih je veliko težje, ampak da se razprejo senčniki seveda in ti senčniki z delavcem potujejo, ne da so fiksni, ampak da nikakor ne smemo pozabiti na zaščitna oblačila. To so realni posnetki, ki so posneti v neki drugi kulturi, v nekih drugih koncih sveta, nekateri, in sicer kot je recimo tale, ker mislimo, da gre za terorista, praktično ne vidite ničesar, kar ni zaščiteno, posebej zaščiteno. To so realni posnetki, kot pravim, na cesti, kjer ni sence in kjer se delavec mora zaščititi. Tule so pa naši posnetki, kjer smo zaščitili delavce tako, da smo jim prinesli čelado, prinesli smo jim pokrivalo za vrat, prinesli smo jim obleko oziroma majico z dolgimi rokavi. Vi namreč morate vedeti, da je naša kultura, tudi ko smo imeli izobraževanja po različnih podjetjih oziroma organizacijah, kjer delavci delajo zunaj, smo celo konflikt prihajali in s sindikati in s delodajalci, ker je kultura ta, da če se slečeš, ti je dobro. In prepričati je treba najprej delavce, seveda najprej delodajalca, ampak potem mora delodajalec, in to je njegova dolžnost, da nauči delavca, zakaj je potrebno, da je njegova koža prekrita, zakaj je potrebno, da se rehidrira, zakaj je potrebno se obnašati tako, kot so pravila obnašanja, da ne zboli. Namreč pri tem doživljaš iz dneva v dan posmeh. In če delavcu pa raztolmačiš, če mu pojasniš v njegovem jeziku, zakaj je to dobro zanj, bo to sprejel in seveda to tudi uporabljal. Poslušali ste predstojnico Kliničnega inštituta za medicino dela, prometa in športa UKC Ljubljana Metodo Dodič-Fikfak o zaščiti pred soncem pri delavcih na gradbiščih. Če ste delodajalec, je prav, da ste na vse povedano pozorni in poskrbite za svoje zaposlene. Sicer pa velja tudi za vse ostale. Bodimo varni na soncu in ne izpostavljajmo svoje kože po nepotrebnem. Zagorelost je morda pri kom še v modi, a vsaka zagorelost je že znamenje poškodovane kože, pravijo zdravniki. Torej, previdno in srečno. Prispevek sem za vas pripravila, sestra Meta Potočnik. Nasvidenje. Življenje išče pot.